Martin, Buraz. Tebe sam jaz zbustil za ene 9 juri, a? Ne. Let's go, džungla. Sem Pero Martić, največji slovenski youtuber. Novinarka, taka resna. Zdravstvo, politika, tako. Mama. A.k.a. kralj interneta. Učiteljica joge. Pa lastnica 2 psov. Zdaj sem že, ne vem, ne, 12 let, koliko ne vem, na sceni, tako da. Se pravi, poznam vsazga možnega influencerja v Sloveniji. Če je malo hud, ga bom poznal. Jaz veliko učiteljev joge recimo spremljam, spremljam kakšne kuharje. Koliko časa pa povprečno preživiš na dan na socialnih mrežah? Pa ene 4 ure na dan, po moje. Zdaj, ko imam kužka malega, sem, ne? 4 ure, ja, gladko. So mi že rekli malo, da me bojo malo blokirali, ker pol fotka objavljam tega kuška. Ene 4 ure, recimo. Tam ene 4 do 10 ur. Ba jaz se bojo za mano postavili neki influenceri in jaz bom moral gant, koliko ima nekdo followerjev, tako da jim dajem malo tricky questione, ovo ono, tako da bom jih jaz maseril in bom ugotovil po moje. Po moje bom vsazga zadev, bomo videli, le, bomo videli, pustimo se presenetiti. Jaz sem ready, pridite na! Jojo, dobro dan. Pero, kakšni so tvoji počutki? Koga že mogoče poznaš? Ja, ja, definitivno. Znane face, znane face, tako da sam ne vem pa, koliko imajo followerjev točno, ampak bom probil ugotoviti. Ja, en mi je tle sumljiv, pa ja, mogoče kakšna punca. Tvoje 1000 followerjev. Kva dogaja? Pri čem se pa ti ukvarjaš? Jaz pa študiram pravo, pa delam v pravni pisarni na banki, a med vikendi pa še kelnaram. A se ukvarjaš kaj s snemanjem ovo, ono? Ko, mislim. Kaj posnamaš, ko? Sprot, kaj, čez dan, kakšno slikico naredim. Sama se slikaš? Ja. Pripoveduješ kakšne zgodbice, kakšne doživetja? Niti ne. Ne, pač fotkice, ki pridajo... Tekom dneva, tako. Tekom dneva. Kaj delaš v prostem času, si rekla? Berem knjige. Bereš knjige? Ok, kjero gde naš temi tri knjige? Človekovo telo, o petih ostanji, pol imam moč, pohvale. Ok, cool. Ok, Maša. Ti si me res dobil. Ok, lagaš nazaj, lagaš nazaj. Tebe poznam? Ja, ne vem, kaj že je. Čekaj, Martin? Ja. Ja, ok. Kaj pa ti, Martin, delaš? Velik stvari. Kaj pa naraje? Ja, ne vem, snimam kaj. Sebe ali pa... Aha, sebe. Frende, tudi rečemo. Pa znaš odhoditi pa se snimati? Ja. Ja? Ja. Kako se pa to naučiš? Ne vem. Zameš telefon pa držiš. Kaj pa znaš nazaj hoditi tudi, ko se snemaš? Ja, to pa še nisem glih probal. Ti si bil Viktorov brader? Tudi ja. Ok, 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 ok. Ti nimaš nič follow ves. Ok, ti se pa z modo ukvarjaš? Ne. Ne? Ne. S plesom? Tudi ne. S kuhanjem. Ja, tako profesionalno delam v eni firmi, sem project manager, pa social media manager, v prostem času malo kuham, imam malo... Kaj najraje kuhaš? Vse, najraje kuham sladice v resnici. Ok, ok, ok. Jaz sama osebno jem bolj tako zdravo hrano, večinoma whole foods, ja. Se pravi, sam da je naravno zelenjava, sadje, žitarice, tako. Kako se pa kaj tujko uporablja pri teh receptih za te moderne veganske? Zadeve? Ja, kar. Mislim, jaz sem zdaj v bistvu ful časa objavljala vse v angleščini, pa sem se šele v zadnjih parih mesecih bolj v slovenščino usmerila, tako da zdaj sem glih v tem prehodnem obdobju. In nastaja profil v slovenščini. Pa ja. Še kje drugi objavljaš? Na TikToku? Tudi objavljam na TikToku, ja. A si delala s kakšnimi influencerji? Slovenskimi? Tudi smo delali z influencerji, ja. Povej mi, kjer je največji influencer, kaj si delala z njim? Pa ne po višini, po followerju. Ja, se to, kaj, se ne vem na pamet, koliko imajo followerjev. Ja, Flisar, recimo. Ok, ok. A sta kdaj naredila kakšen story pa te tegu? Ne, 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 ne. Porabljaš drugač vse socialne mreže, vse? Spremljaš to? Ja. Ok, ok. Ok, naprej. Čem se ukvarjaš? Študiram ekonomijo, igram semi-profesionalno odbojko. Pa jih veliko sem v fitnessu, tudi delam v čistni ambulanti, vse pa malo. Odbojko igraš? Kjer klub?
Krim v Ljubljani. Spremljam ženske odbojke, pa vem za Krim, tako da vi imate nekaj followerjev, fiks. Kako pa povežeš objave na socialnih omrežjih pa odbojko? Moram reči, da v zadnjem času večina mojih objav na Instagramu, storijo ali pa objav, je slik iz odbojkarske tekme. Ali pa to je edina povezava, ki jo imam, moram reči, da na drugačen način bolj ne. Kjero pozicijo igraš? Centra. Center? Ja. To je visok. To so najbolj pomembni, a ne, teli povezuje igre. Ta glavni. Koliko zdaj kje plačuje na Krimu, kako imate plače? A to je pa v pogodbi, da ne povemo. A imate sponsorski avto? Jaz ne. Koliko stara? Jaz, 21. Ok, ti imaš več, ker ide followerjev, lagaš pa zdaj. Punce, vaj, poznam. Čika, sa ne? Ja. Tako je. Če, ko je zdaj ime, sa ne ime? Bili. Bili pa Eliš. Ne, Bili. Kje ste se pa spoznali? V srednji šoli. Aha, kjer pa? Gimnaziji Piran. Gimnaziji Piran. Kam pa zdaj hota? Na magisteri na ekonomsko fakulteto, obe dve. Obe dve. Aha. So pa tudi trenutno obraz A1 TikTok profila. In trenutno imajo prijavljeno akcijo Member Get Member, tako da če povabiš kakšnega prijatelja in gresta skupaj po naročniški paket, dobita oba 32% popusta. Pa kako pa postaneš obraz nekega profila? Ja, v bistvu... Več sreče kot pameti, tako ja. Mislim, kaj, moraš biti lep, moraš biti... Dobro, se vidi vse to stav, moraš biti... Zabaven, ja, imeti nek... A moraš imeti tudi neko srečo, moraš nekoga poznati, moraš biti na pravem mestu, pri pravo nauki. Mesto, ja, pravem čas. Ja. Bili pa Alja. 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 Tako je. Ja. Vidve, nimate, vas poznam. Ok, Stela, kaj delaš? Sem fotomodel, pa učim jazz balet, pa sem bila Miss Turizma. Miss Turizma? Ja. A res, kjerega leta? 2019. Opa, poznaš Arijano? Ja. Opa, okej. Lej, tako vam rekel, Miss Turizma, kolikor sem jaz poznal Arijano, ni imela veliko followerjev. A greš kdaj brez make-upova? Ja. Ja? Ja, definitivno. Kam pa, ne vem, v mesto bi šla brez make-upova? Ja, grem. Ja. Ja. Čim pa se ukvarjaš? Jaz pa plešem, pa učim jazz balet. O, super. Pa se tudi snemate tamkaj? Ja, tudi se snemamo. Pa tudi sebe kdaj posnameš? Ja, seveda. Pa se objaviš, kje se pa objaviš? Ja, objavim se, takrat, ki mi všeč, takrat, ki nisem. Kje pa objaviš? Instagram, Facebook? Na Instagram objavim. Aha, na Instagram. Ok. A si imela kdaj kakšno varianta reklamo za narest? Kakšno sodelovanje s kom? Ja. Mislim, da sem ambasadorka. Ok, pa bi našli za followerja. Ok, Maša, ne, si rekla. Maša me, Jurija, niša... Joj, če sem to... Tle neki... Maša me, Jurija, followerja. Ok, 4 followerja. Kako imaš slik na Instagramu? Ne vem. Približ, a imaš ful? Ne vem, ne res. Ampak, a imaš ful, a imaš ful malo? 100 ali je 20? 100. 100 plus. Ok, te imam do 4, ne? Thank you. Ok, 7 Jurijo. Rokometašica. Skoraj odbokašica. Odbokašica, sorry. A ni to isti šport? A de. A si na uni strani, kdaj bila top scorer? Lani. Si bila? Lani. Ok, dal bom gospodične vodov 7 Jurijo followerjev. Hvala. Kole se pa mogoče premešal, sem da vijem malo. 9 Jurijo. Pricam. Ok. Martin, Buraz, tebe sam jaz boostil, da je ne 9 Jurijo, a? Ne, ne. Kakšen je tvoj zadnji video? Ne vem, nek skeč. Deli TikTok followeri, to je niso realni. Pa ima več, kaj več videl. Zdaj vem, da bo TikTok zdaj gledal model. Ti imaš isto TikToka, ne? Ali pa ne, ti devicam, da te vprašam. Lilian X. S čim se pa kaj ukvarjaš? Jaz sem trenutno na magisteriju iz oblikovanja pa fotografije. Iz oblikovanja, pa tudi sam kaj oblikuješ? Ja, grafično. Grafično? Kaj pa fotografije? Tudi. Kje pa naraje posnameš fotografije? Jaz sem najbolj domač, sem v studiju, no. Studijska fotografija mi je najbolj domača, drugače pa tudi čevre dan gor, pa grem malo na sprihod. Aha, ampak doma v hiši si pa studio zrihtal. Kaj pa rad slikaš v studiju? Product photography, potem imam različne modele, editorial photography, you name it, I got it, tako da... Tebe svijem na džungli, skozi, ampak te nisem videl na tvojem kanalu. Zato tega mislim, da imaš ti 9 Jurijo followerjev. Mogoče sem te blokiral, se ne vem. Ne, nisi, ni razloga. Na TikToku imaš več kot 9 Jurijo. Ne, pej nazaj. Koliko je to zajeban?
Martino bom zavrečilo. Evo. Ali mogoče lahko dam nekomu, ko ga imam na sumu, za teke tisoč? Ok. Tudi se mi zdijo tako spontane fotke, bolj ne toliko za biznis, ne toliko za postavljanje svoje osebnosti, ampak tako bolj za spominčke, za užitek. 7000, zdaj pa se že malo teže začne postajati. Slabi tako, ne? Ne zdi se mi kot oseba, ki bi bila zelo, zelo odvisna od objav. Nekje tako bolj na sredini, no. 9, zdaj imam pa še vas 3. Malo više po moje, ne? Ja, vse se mi je zdel. Ok, tukaj smo zdaj na TikTok range. Lilian X. Ja. Kako se počutil, da si prvi zelo 10.000 followerjev? To je bilo to hitro, da se sploh ne spomnim. Izdol se. A ja. Blackout, ne vem. Kjer je, nekaj stop sem, da to vprašam. Ne. Vem, siguran sem, da se štejo TikTok pre tebe. Ti si TikTok profil opisal milijardo post. Ja. Zdaj, kogar te objavaš na teden, a pa na dan, objavaš vsak dan? Zdaj trenutno, ali... Nasploh, mislim. Ker sem začel, je bilo skoraj da ne vsak dan. Pol je šlo... Trudim se ostati, da je pač, da imam neko, da imam nek nivo, da redno objavljam, no tako, no. Ok, ne, ti imaš več. Ti imaš 31. Ok. Imam feeling, da sem to z***l, ampak te bom zaenkrat do 31, ker imam feeling, da ona manj. No, če pa bom pa vaju dala, a ni jo dan kar skupaj v objajem? Ja, tako. Na koncu se lahko še enkrat povedal, pa meč nam zamenjam. Aha, tudi to. A pol sem čist falila, ali kaj? Dajta si vidva zamenjati. Zamenjita si vidva. Ok. Vidva si zamenjita. 32. Evo ga, to pa je to, eh? Ta je zdaj zakomplicirana, iskreno. Pa imamo... Aha, 50, to pa... Ja, itak. Na kjero se to obes? Zdaj, kdo več dela? Na, boš imela zdaj. Ne vem. Ok, ajde, recimo, da je zdaj tako za enkrat. Jaz mislim, da je to. Ok. Ok, dajte dvigant roke tisti, ki vas je ugotovila pro. Kva? V lajfu? Dobar. Nekaj, nazaj. No, no. Vi si dajte pravilne kartice, se tudi pravilno naredi vrstom. Evo. Ok. Kva? Jurija, še rekel sem, brat, za Miss Turizma, sem rekel, da začnejo. Da se jih pa zboostati, brat, videl smo po Arijani. Tem sem dala najmanj? Tle sem, ne. Njega sem mislil, da je manj, zaradi tega, ker si ful na džungli snemaš, a veš, zaradi tega. In sem mislil, ker je pač community džungla, da ti oni vzamejo pač followerja, razumeš? Pri njej sem zelo falila. Ja, pri njej sem najbolj falila. Iskreno sem dal veliko followerjev, pa manj followerjev. Se pravi, nekako na dve skupini sem pravilno razporedil. Tako da sem teoretično nekako, tehnično sem imel prav, nisem pa mogel čisto zacupati. Tako da le, svaka čast drugače, le, dobro ste.